Spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ na terenu. Tokrat smo bili v Tomeru. Da malo podiskutiramo o tem, kar je eden izmed temeljnih problemov naše države, ki pa leži na čudoviti deželi. Ločiti moramo med deželo in državo. Kot dežela je Slovenija dežela tempelj. Če bi šli na neko ezoterično raven, kar mi sicer nismo, da ne bo kdo nas to nekam postavo, prez da se sami deklariramo, bi rekli ezoteriki, a veš, Slovenija to je srčna čakra. Če pa gremo na čisto zdravo razumsko raven, pa vidimo, da so iz te srčne čakre nesposobni politiki, diletanti, lopovi, izprijenci, pedofili in kaj vse še se kreta okoli nas na pozicijah odločanja, naredili truplo od države. In kar je najbolj boleče, praktično vse in vsi, razen tistih, ki imajo od tega korist, se tega zavedamo, za šanki debatiramo, nasprotujemo, ampak ko pa bi moralo priti do akcije, pa akcije ni. Tako smo danes prišli v Ljutomer, na sveti za obnašanje v cerkvi. Aha, v cerkev vstopaj dostojno oblečen, to je sedaj en intermeco. Zakaj ne bi smel pes iti v cerkev, pa zakaj ne bi smel v cerkev iti oblečen, kakor si pač v danem trenutku oblečen? To se sprašujemo tako malo nekaj v ozadju. Skratka, vse je jasno, ker to niso neki problemi na nivoju atomske fizike ali onkraj področja znanega, ampak to je čist preprosto posledica kriminala, za katerega vsi vemo in ga toleriramo. In to bo na neki točki, ki ni več tako zelo oddaljena, ker faza privaditi se na to je mimo. Sedaj nam je vsem jasno, kaj je vzrok, kaj bi bili koraki za posledico vzroka, mislim za odpraviti vzrok in kaj bi bili koraki za odpraviti posledico vzroka, ampak ne. Državljani dalje to gledamo, jaz sicer ne, se razume, že s tem nekim magari aktivizmom na nivoju ključa pa tak dalje. Se hodi na volitve, bomo govorili tako, na takem nivoju zdaj, se voli iste ljudi. In ko pa je treba kakšna akcija, pa ni nikjer nobenega, ko pa je treba klikati like na Facebooku, pa je to to. In kar želim v tem malo pseudofilozofskem ključu danes povedati je to, da se bo treba, dame in gospodje, počasi zavedati, da če ti veš, da je nekaj narobe in zoper to ne deluješ in če veš, da je posledica tega, da je nekaj narobe lahko brutalna, se pravi propad in podobno, si sokriv. Pasivno dobro je enako zlu. Tu ni nobena široka debata potrebna in na koncu prideš do spoznanja, pač narod ima oblast, kot si jo zasluži. Se si jo njena zadnje še vedno lahko sam hodi voliti. Ampak je vprašanje, ali si želimo to, ali ni to kljub temu tak malce olajševalna okoliščina še vedno posledica nekega povojnega brainwasha, ustrahovanja in napačnega dojemanja sveta. Tako da nekaj časa še imamo, kot rečeno, ampak tudi ta čas se bo iztekal in potrebna bo akcija. Potrebna bo akcija, ker da se in samo ustrezna akcija, da ustrezno reakcijo. In ko se človek pogovarja z ljudmi, ki potujejo, bodi si so to motoristi, avtoprevozniki, trgovski potniki ali zgolj navadni turisti, nam pričajo, da so države, ki so nekoč v primerjavi z našo veljale za zaostale, za bačene in smo se jim v narekovajih posmehovali, so to bodi si kaka Češka, Slovaška, Romunija in podobno, na vides že kar občutno bolj razvite od naše te, kot reče Boris Krabonja, podalpske vukojebine. In še toliko bolj, ko poudarim,
če je naša dežela tako močna, kar bo ta naš projekt Ključ v kratkem pokazal zelo nazorno in neizpodbitno, potem bi tudi država morala biti v skladu s tem, kar je dežela, ampak pri nas to ni tako in da to ni tako, so krivi ljudje. Kot je bil nekoč turistični slogan, Slovenija smo ljudje, je lahko turistični slogan tudi ta, propadla Slovenija smo ljudje, krivi smo sami in na nas je, da sedaj to saniramo. Brez olepševanja, brez debat in brez dolgovezenja. Pa uživajte dan.